Došli na audiciji za mladinski pevski zbor gimnazije Škofja Loka. Če bo kandidat sprejet ali zavrnjen, bo odločila naša profesorica glasbe Ana Prevc-Megušar. No, na oder pa že kar prihaja prvi kandidat. Dobar dan, gospod. Dobar dan. Kako vam je ime? Sem Rok Ferenža iz skupine Rock and Band. Aha, točno, ja. No, in kaj nam boste danes zapeli? Sladka si kot čokolada. Da slišimo. Como mais chaca setembra carrega. Você voa o nasci joli estrechará. A chama poznal, da sabino que se ochlá. Sa chama me zvedo, da tu casa se upisala. Ostavo sam. Wow, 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 wow. Sladka si kot čokolada, obljub, da ne boš mila rada, srce naj te vodi. Ostani z menoj, ti si moja čokolada, obljub, da ne boš mila rada, srce naj te vodi. Ostani z menoj. No, profesorca, kaj menite, je bil tale nastop dovolj profesionalen za naš pevski zbor? Ja, odlično. 100 točk, čista petica. Odlično. No ja, načno, ga se druge ocene pri glasbi ne moreš dobiti. No, na oder pa prihaja nov kandidat. Dobrodošli, gospod. Kako je pa vam ime? Kako vam je ime? Novako, Tonček sem. Aha, no, Tonček, odkot pa prihajate? Z Kamenka. Aha, no in kaj nam boste danes odpel in odigral? Veselo Kamenk. No, normalno, ste z Kamnika, ne? Pa prisluhnimo še vaši. Slovko ste urno naprej, gimnazija vaša, šola bo zdaj. Nič ne skrbet, če ksit pobarvamo, vaka daš noc, pa pes dol bo šlo. Odlično, Tonček, odlično in mislim, da tu ne bomo izgubljali besed. To je bilo za audicijo vse, rečem vam lahko samo še tole. Pridi in pridruži se nam tudi ti, a pozor, sprejeti si le, če gimnazijec si.